Podjetje Lesing je s ponosom in zadovoljstvom podpisalo pogodbo za opremo Tončkovega doma na Lisci. Seveda se obvezujemo, da bomo pravočasno in kvalitetno opremili ta prekrasen objekt s tem res prečudovitim razgledom. Upam, da bo v juliju ta objekt res lepo zaživel. Podpis današnje pogodbe je nekako zadnji podpis za opremljanje in preurejanje notranjosti Tončkovega doma. Z ureditvijo, namestitvijo opreme se zaključuje preurejanje notranjosti. Želja še tudi, da dodatno uredimo zunanjost, energetsko saniramo objekt, uredimo okolico, pa vendar bomo počakali na druge projekte, na druga razvojna sredstva. Z to ureditvijo pa bo objekt dobil polno funkcionalnost, preko 50 postelj, v katerih se bodo zagotovo naši najmlajši, ki prihajajo radi sem na Lisco, kot tudi planinci, pohodniki, športniki, dobro počutili in verjamemo, da bo Lisca še v večji meri postala nekako povezovalni člen sevniškega turizma, nekako nosilna točka sevniškega turizma, kamor prihajajo ljudje iz celotne Slovenije in širše regije. In vesel sem, da je Lisca prepoznana kot taka točka in da je obisk velik in da tudi obiskovalci spoštujejo naravo, v kateri tako radi zahajajo.